To je Toyotin 3UZ motor, to je zadnja evolucija Toyotinih UZ motorjev. To so V8 motori prostornine 4 do 4,6 litrov, vsi imajo zabati ermen, vsi imajo 32 ventilov, vsi imajo dve odmične v glavi. Vsi motori so pa tudi zelo dobro konstruirani, znani so potem, da so vzdržljivi. Output moči je primerljiv za konkurenco, sploh pa konkurenco iz tistega časa. Včeraj sem imel večino motorja na razen, preveril sem, da so vsi ležaji v tip-top stanju, preveril sem, da so ventili naštelani, kot morajo biti. Opremil sem ga z novo vodno pumpo, z obatmi ermenom, kolesci in španeri. Zdaj pa je motor že opremljen z elektroinštalacijo in servopumpo iz BMW-ega M50 motorja. Te servopumpe uporabljam zato, ker so dobra kombinacija z E36 oziroma E46 volanskimi letvami. So zelo zdržljive, kljub temu, da jih je pa vedno težje najti. Evo, to je pa adapter kit. Adapter kit za BMW-eve bencinarske ali dizelske menjalnike. Lahko ga dobite tudi preko skit shopa. Adapter kit pa sestavlja adapter plošča, ki je primerna za 3.0 dizelske, 2.0 dizelske, 5 ali 6 stopenske menjalnike, pa tudi vse bencinarske menjalnike. Vstrajnik je kombinacija BMW-evega GUS dvomastnega vstrajnika, ki je razstavljen in prišraufan na ta reskan komad, ki pa tudi nosi centralni ležaj. Vse skupaj pobrušeno in zbalansirano, poleg so pa v kitu tudi daljši vijaki za vstrajnik, ker se ta prišraufa skozi originalno flex plato od Toyotinega motorja, ker so bili ti motori vsi serijsko avtomatiki. To je lamela za sintranimi ploščicami, take izdelujem jaz za razne drift in track aplikacije. Temperaturna kapaciteta takšne lamele je dosti višja kot original, pa tudi torni koeficient je precej višji. To pa pomeni, da zdrži več navora, življenjska doba je pa predvsem daljša na progi, kjer skozi uporabljaš sklopko, pa agresivno speljuješ oziroma nihaš za hitrostjo koles, glede na hitrostjo motorja. Adapter plata se poravna na ta dva pina. Prišraufa se jo pa z vijaki, ki imajo manjši navoj, kot smo ga vajeni iz nemških avtomobilov, zato jih dobite v setu. Nujno je pa treba uporabiti Loctite, sploh pa za uporabo na progi, da se stvari ne bodo odtegovale. Zgornjih 6 vijakov je velikosti M12, so močnejši, spodnji 4 so pa M10. Zanimivost pri UZ motorjih je tudi to, da je karter strukturni del bloka. Fina stvar na V8 motorjih, za razliko od BMW-jih šestakov, je to, da sami stojijo pravokotno na tla, težje se zvrnejo. To pomeni, da je tudi malo lažje na njih delati. ,72 Nm, 37 Nm. Adapter plata je gor, za zaključek pa označimo vijake. To nam pa pomaga pol, ko kaj razstavljamo ali pa če gre kaj narobe pri analizi in diagnozi. Vstrajnik je železne konstrukcije s tem razlogom, ker mi res ni všeč aluminijasta konstrukcija, kot jo dobiš pri marsikateri drugi firmi. In to je tem, da tam je železna plata precej tanka, aluminijasti blok, ki pa v bistvu podpira naležno površino lamele, na temperaturi hitreje deformira, ne pomaga pa to, da nam deluje vse mogoče sile, od sile motorja, ki prenaša silo preko lamele in še košara je stiskana. Za poredje sestavljanja je pa distančnik, katerega vseeno kako obrneš, flex plata, na
zadnje pa strajnik, ki gre gor predvsem na trdo. Vijaki pa nujno Loctite. Čas za zategovanje strajnika. Specifikacija je 50, 49 Nm pa 90 stopinj. Spredaj mi glavno gred drži ta štanga, ker sem one man team. Toyota nima dobenih štiftov, ki bi motor pridržali. Recimo BMW ima štift, ki gre skozi tako lukno in se v strajnik zakajla v blok. Toyota tega nima. Ampak mislim, da bo glavno gred zdržala teh nekaj Nm. En pomislek, ki sem ga imel tudi jaz, pa ga ima morda še kdo drug, sploh v primerjavi z ameriškimi motori, ki imajo velik roots supercharger na vrhu in zobati jerno, da ga žene, bi bil to, da se zaradi razdalje naležne površine lamele od bloka lahko pojavi večja obraba na zadnjih ležajih glavne gredi zaradi deviacijskega momenta, ki bi ga lahko to ustvarilo. Po 3,5 sezonah s tem avtom in redni menjavi in pregledu ležajev se je izkazalo, da to ni problem. Saj osovina menjalnika tudi nudi nekaj podpore v strajniku oziroma celi konstrukciji, da ne pride do takega izraza na obrabi ležajev, kljub temu, da je razdalja naležne precej velika. Kjer se blok oziroma kjer se zadnji ležaj v motorju konča. Za zaključek tega sklopa imamo še dve poravnalni puši. Za te dve puši so pripravljeni dve luknji na vsaki strani. Ta zgornja luknja oziroma spodna luknja sta pripravljeni za bencinarske motorje, ki so bolj nagnjeni kot dizelski. To pomeni, da luknje za bencinarske motorje sta tiste dve, ki sta bolj nagnjeni, ena napram drugi. Dizelske luknje so pa tiste, ki so bliže vodoravni. Ta. Ob vgradnji je lamelo treba scentrirati v strajnik. Če ne bo v centru, bo pač menjalnik ne bo lovil zobov in ni šans, da ga dobiš gor. Jaz sem si na stroženci izdelal čist enostavno orodje. To orodje ima pa ta vijak. Zato da, ko lamelo nabiješ z orodjem noter, lahko ta vijak odšraufaš. To ti pa pol omogoči, da če uporabljaš nastavljivo košaro kot jaz, košaro zmontiraš normalno in odstraniš ta pleh, brez da bi te orodje oviralo. Evo, vstrajnik in adapter plošča sta zategnjena, lamela je scentrirana, košara je pa tudi zategnjena. Zdaj pa čas, da se pripravi menjalnik za vgradnjo na motor. To je štift, okoli katerega se ta vilica premika. Na skičopu dobite kovinskega, zato ker ti plastični originali se radi obrabijo ali pa kot v tem primeru celo odlomijo. Original zmet paše direktno ta štift, treba ga je še malo namazati z litijevo mastjo, potem pa ga enostavno dati v zvon menjalnika. Ker so original štifti plastični, se pogosto nabere okoli njih ful svinjarije, tako da je pogosto treba to lukno očistiti z svedrom desetko. Štift se pa za naš setup podloži z dvema M10 podložkami. Vilica potem sede čez ta obroč in osovino. Evo, vilica na poziciji. To hiše je že bilo v avtu, ležaj sem pa dal nov, menjam ga z vsako lamelo. Tukaj uporabljam grafitno mast, paziti treba, da ga daš na vilico, tako da sta zoba gor in dol. Da bi si, znaš kaj, dosti zafaliti. Potem pa še preveriš, da se vilica premika brez kakršnega koli zatikanja. Evo, čas je, da spojim menjalnik z motorjem pri dizlu z tem štiftom, ki je bil nekod za vstrajnik, ciljamo ta levo lukno, pri bencinarskem menjalniku bi pa ciljal ta desno lukno.
Ena prednost, ki jo imamo pri dizelskem menjalniku, je to, da ga ni treba nič brusiti, ker se tale štarter, ko vrže ven zobnik, ne zadane v zvon menjalnika. Pri bencinarju je pa treba malo pobrusiti menjalnik, ker ta del skoči ven in se lih tu zadane menjalnik. Menjalnik je kljub temu, da ga malo pobrusi, še vedno poluporabno, ne vem, na BMW-jih, ampak pač imam manjšo luknjo. Menjalnik mora vedno do konca iti gor, brez da ga zraven zateguješ z vijaki, ker na ta način si siguran, da nisi poškodoval ne lamele, ne ležaja. Je pa tudi treba paziti to, da če uporabljaš dizelski menjalnik, kot je ta, mora biti po vgradnji, mora biti pač vodoravno, ne. Ker vzorec vijakov je enak in če daš dizelski menjalnik na bencinarske lukne, stoji po strani. Na ta način pa pač ne bo natančno šaltanje, ne bojo pasili nosilci menjalnika, ne nič. Za pritrditev menjalnika na adapter ploščo uporabljam original BMW vijake, ki jih pač najdeš na avtu, ki si ga razstavil, da si dobil menjalnik ven. In to je bilo en to od tega kita, ne.